Zima je prišla v mesto in čakamo na sneg. Zima je prišla v mesto in čakamo na sneg. Kot rečeno, Maša za sneg je končana, zdaj vsi upamo, da bo že v naslednjih dneh sneg. Zdaj pa je čas za prižig lučk. Z nami so danes avtomobili, jutri pa vas bo v Ljudskem domu zabaval Vlado Kreslin, še nekaj 10 vstopnic je na voljo, lahko jih kupite in tudi jutri obiščete Alpsko vasico. Novoletne lučke so se prižgale po velikih mestih, v Mariboru, v Ljubljani, že v petek, v Kranjski Gori na soboto je oživela Alpska vasica, tako kot vedno. Popestrila jo je skupina Avtomobili, ki je že kar letos 30 let na sceni in seveda številne stojnice in številni obiskovalci. Tradicionalno v Kranjski Gori pa je to Maša za sneg. In verjamem, da sneg bo. Obiščite Kranjsko Goro, ki je res čarobna. Zdaj bom jaz v mojo družbo povabila direktorja turizma Blaža Vebra. Med tem časom pa še opravičujem našega župana Janija Hrovata. Iskreno se vam opravičuje in vas pozdravlja iz Amerike, kjer navija za Meto, tako da tudi mi za njo držimo pesti in upamo na čim boljše rezultate. A je tako? Lep dober večer, Kranjska Gora. Lahko rečem, da je današnji večer oziroma dan eden tistih, ki se mi zdi, da ti dajo tako zamisliti, imate rešil leto hitro naokrog. Obenem je tudi dan, ko počasi se prevesva konc leta in že delamo majčkene analize, je bilo to leto, ne vem, veselo, žalostno, uspešno, manj uspešno. Kakorkoli, meni se zdi, da nasplošno za tiste, ki tukaj živimo in delamo, da je bilo leto kar uspešno. To nam tudi številna priznanja, ki smo jih dobili kot občina v letu 2019, kažejo. In lahko rečem, da sem še posebej vesel, da smo na Dnevih slovenskega turizma prejšnji mesec kot občina dobili priznanje za tretje mesto v izletniških krajih, je dobila Mojstrana, pa potem Rateče za najlepše urejeno vaško jedro in pa Kranjska Gora že drugič zapovrstjo za najlepše urejen turistični kraj. To je v bistvu zahvala tudi vsem vam, ki tukaj živite in delate srcem in imate v bistvu naše kraje res radi in to ne prepoznamo samo mi, ki to vemo, ampak tudi tisti, ki k nam hodijo na obisk. Obenem se mi zdi, da je na današnji dan tudi dan, ko že majčkeno gledamo v prihodnost. Ne smemo reči, da nas bo zima presenetila, mislim, da smo na zimo kar dobro pripravljeni, sicer snega še ni, ampak mislim, da današnja Maša, ki je bila res dolga, da so poleg 13 hočeh Mašev še 15 zdravih Mariz že brali, tako da verjamem, da so nas uslišali. Preko zime se bomo trudili, da bo Kranjska Gora res tisti turistični kraj, v katerega je lepo prideti in da bo takšen za te, ki tukaj živimo in pa za tiste, ki k nam pridete večkrat ali pa občasno. Veliko dogodkov se bo zvrstil, ne bom vseh našteval, prav gotovo pa je vrhunec letošnjega leta zimske sezone svetovno prvenstvo v poletih konec meseca marca. No, prav gotovo pa je današnji dan, ko nekako prihajamo v tisto čaroben, veseli december in da je Kranjska Gora in pa vsi kraji tukaj v naši dolini čarobni. Z tega mesta mogoče zahvala vsem, ki ste se res potrudili, da nam je ponovno uspelo narediti Kranjsko Goro čarobno. Predvsem ekipi Čarnija Janeza, ki je skrbela za vso elektrifikacijo, pa Slavici in Mirotu Mraku, pa grafiki Zupan, ekipi Infrašporta, komunali Kranjska Gora, številnim drugim stojničarjem in vsem ostalim. Predvsem pa bi rad povabil tukaj k meni pod oder učence osnovne šole Josipa Vandota, ki so tudi prispevali delček tega, da je današnja Kranjska Gora tako lepo okrašena, kot je. Danes so k nam prišli teli mladi fantje in dekleta. Bilo jih je več, poskrbeli so za ulično dekoracijo in še enkrat vam najlepša hvala in mislim, da se zaslužijo en aplavz. Predvsem pa bi rad, da oni letos so tisti, ki naredijo to Kranjsko Goro čarobno, vi jim boste pa pomagali. In če ste za to, predlagam, da gremo na 10, 9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobrodošli v Kranjski Gori, lepe praznike in pa obilo veselje v mesecu decembru. S prižigom luči se začenja tako rekoč decembrsko praznovanje, v Kranjski Gori pa je že tradicionalno navada vsako leto pred prižigom luči tudi maša za sneg. Ja, res je. Mislim, da smo od snega tako odvisni, zimska sezona je odvisna od snega. Čeprav sežičničarji recimo lahko sneg naredijo tudi pri nizkih temperaturah, ampak sneg je nekaj tistega, kar da dodaten čar. In zato imamo v Kranjsko Goro vsako leto na začetku sezone mašo za sneg in mislim, da smo do vsa leta do zdaj dosti premolili, prežebrali in so bile naše prošnje uslišane in verjamem, da bo tako tudi letos. Same prireditve se začnejo odvijati že z nocoj, z skupino Avtomobili iz Nove Gorice, ki zabava vse te tukaj na trgu, ki so prišli na prižig luči. Začenjajo pa se tudi druge prireditve. Jih lahko pobliže predstaviva? Ja, res je. Decembrski čas je čas, ko ga že kar nekaj let, zadnjih let, namenjamo po sklopih. In sicer začeli smo včeraj že v Podkorenu z tradicionalno prireditvijo Parkeljno treh dežel, drugače pa jutri začnemo z adventnim časom, s prižigom prve adventne svečke. Vsak vikend v Kranjski Gori pripravljamo obilo prireditev. Danes smo tukaj gostimo Avtomobile, jutri imamo v Ljudskem domu Vladota Kreslina, obiskala nas bo Maja Kevc, pa Nuška Draščak, obilo znanih in pa priznanih slovenskih glasbenikov, vse tja do konca meseca decembra, ko pa seveda tradicionalno zaključimo z silvestrovanjem tukaj v centru Kranjske Gore. Gabriela Jan Kepic, kaj ponujate tokrat obiskovalcem oziroma vsem tistim, ki so prišli na prižig luči? Lepo pozdravljeni, ponujam ročno izdelana naravna mila, pa naravne kreme, mazila, stvari, ki se pač uporabljajo za nego kože. To izdelujete doma? Ja, nekaj izdelujemo doma, nekaj pa v Ljubljani, tako da večinoma pa mila so izdelana pa lokalno, pač 10 minut od tukaj na Dovjem. Je povpraševanje po vaših proizvodih? Ja, moram reči, da se kar nekako veča, ker se pač osveščenost ljudi veča, kar se tiče nege kože, uporabe naravnih izdelkov. Tako da je kar v redu, no. Boste čez cel december tukaj? Ja, bomo tukaj decembra, pa do konca marca zaključimo s planico, skoki. Marko Vuksanovič, vi ste pevec v skupini Avtomobili. Vaša skupina Avtomobili na sceni že kar 37 let. To je kar dolga doba. Ste še vsi isti, kot ste bili? Ste se že kaj zamenjali? Ne, to je res dolga doba, ampak nismo pa vsi isti, kar je skoraj da za pričakovati po tako dolgi dobi. Nekaj članov se je zamenjalo, ampak v tej zasedbi, kot smo nastopali danes, smo pa že 7 let. In kaj skupina najpogosteje zaigra? To, kar smo slišali tokrat na prižigu luči v Kranjski Gori ali še kaj drugega? V glavnem to, kar ste danes slišali tukaj. To so naše skladbe in to igramo. Tu je skladbe, njihovi avtori boljše zaigrajo kot mi. Kdaj ste nazadnje igrali na Gorenjskem oziroma igrate še kje sedaj v mesecu decembru, ki se jutri začenja? Nazadnje smo na Gorenjskem igrali pred 14 dnevi v Kranju. Jutri pa smo zopet na Gorenjskem pa v Radovljici. In kdo je najpogosteje vaša publika? Je to moja generacija ali so tudi mlajši že? Ja, če bi se zanašal na vašo generacijo, potem nas že 20 let ne bi bilo.
tako da k sreči so v glavnem mlajša publika. Torej, niso tako aktivni, Ampak ne kot to smo mi. razumeti kot žalitev, ne, ampak tako je. Ne. In kakšna je še vaša glasba, mislim? Danes smo slišali zelo dobre komade, super smo uživali v tej urici in pol, ko ste zabavali vse tiste tukaj, ki so prišli danes na prižig v Alpsko vasico v Kranjsko goro. Ja, jaz bi rekel tako, ne. Najboljše, da si vsak sam ustvari sliko, kakšna je naša glasba. Ne. Nam je naša glasba všeč, zato jo igramo. Ne. Kaj si pa mislijo drugi o njej, pa je njihova stvar. Obrniva malo vprašanje, kakšen pa je vaš vtis danes tukaj? Kakšen vtis boste Primorci odnesli od Gorencev? Odnesli bomo vtis, da je tukaj veliko bolj mraz, kot je pri nas, ne? In da so ljudje prijazni in smo veseli, da smo jim igrali. In so vas obiskali tudi kakšni parkeljni, ko so skakali tukaj okrog? Ja, tudi neka čudna bitja smo videli, ne? Sklepam, da so to oni, ne? Ker niso izgledali kot ljudje, ne? Tako da verjetno so to oni. Hvala lepa za tale pogovor in še veliko uspešnih koncertov. Hvala. No, v tem mesecu pa ste se razveselili kar 3 priznanj za samo občino Kranjska Gora. Kakšna priznanja so bila to na podelitvi Slovenske turistične organizacije v Ljubljani? Ja, res je. V bistvu je mesec december, kot sem že parkrat rekel, čas, ko že lahko mačkam delamo tudi analizo za preteklo leto. Lahko rečem, da je bilo za nas kot občino Kranjska Gora izredno uspešno. To kažejo tudi številna priznanja in sem izredno vesel in ponosen, da smo dobili teh priznanj več in za različne kraje v naši dolini. Mojstrana je dobila priznanje za 3. mesto kot najizletniški kraj, medtem ko je Rateče so dobili priznanje za najbolj urejeno vaško jedro, kar nas res izredno veseli. Kranjska Gora pa je že drugič zapovrstjo dobila priznanje za najbolj urejen turistični kraj v Sloveniji. To je lepo in ste tudi slišali lepo in na to smo veseli, obenem pa nam je to zaveza tudi za delo naprej. Predvsem pa smo ponosni priznanja, ki smo ga dobili v pretekli teden in sicer smo v sklopu Slovenske turistične organizacije v zeleni shemi slovenskega turizma, v kateri je zelo prisotna tudi občina Kranjska Gora in sodeluje, dobili zlati znak, certifikat, ki se imenuje Green Slovenija. To je znak, ki ga podeljujejo za razvoj trajnostnega turizma. In tukaj smo bili v letošnjem letu poleg Kranjske Gore le še 3 destinacije, ki jim je uspelo ta znak pridobiti, tako da mislim, da je to tudi eden od pokazateljev, da delamo v pravi smeri. Kljub temu, da niste številčna ekipa, tako kot so po različnih turizmih po Sloveniji, vam to odlično uspeva? Ekipa smo izredno številčna, lahko rečem, da Turizem Kranjska Gora ne naredi vsega sam, ima pa ogromno zunanjih sodelavcev, ogromno občanov, ogromno ljudi, ki skrbijo za turizem. Mi pa smo morda samo tisti, ki vse nekako koordinirajo in brez ostalih mislim, da tega uspeha ne bi bilo. Drugače pa že na tem mestu res izredna zahvala vsem, ki nam stojijo ob strani, nam pomagajo in pa ki se zavedajo, da je turizem panoga, ki je odvisna ne od enega, ampak od nas vseh. Hvala lepa in srečno. Hvala tudi vam.